stvari. In vse to se dogaja tudi danes na Prešernovem smenu v Kranju. Mi bomo zdaj le slišali zdravljico, ki jo je nabesedilo dr. Franceta Prešerna v glasbi Ubelt Vrabec. Tam, kjer pisana so polja, pisem Viktorja Markiča in Danila Bučarja, ter Slovenca vabi v priredbi Ludvika Žepiča. Я не знаю, что это было.